oni, veš, I hold on, ma si ga zdaj potegnila, ne, kar normalno, kar I hold on to your body, veš, I hold on, ok, tako ne bo spet gledala, kot da stiskaš, ne, dobro, gleda zdaj od začetka, pa ta drugi del bi tako še noč, ki nam začela, zdaj imaš to, ki dogaja, ne, I hold on to your body, ok?